Skrita znamenitost otoka Krk. Edina sladka voda na jadranskih otokih. Na najvišjem vrhu otoka Krk. Presenetljivo lepa notranjost otoka Krk. Edini slap na jadranskih otokih. Lepo pozdravljeni v raju na zemlji. Maja, povej, kam se hodi decembra? Na morje. Tako, midva sva na morju in sicer na otoku Krk in bova danes vam predstavila skrite in pa malo manj skrite lepote Krka. Najprej bova šla na najvišji vrh otoka, to je pa, ko se imenuje Maja vrh? Obzova. Tako, Obzova, visoka je 568 metrov. Evo, dokaj imava 6 km. Tukaj sva parkirala in zdaj gremo pa kar počas proti vrhu. Zdaj nekaj cajta je takale cesta, potem pa se nadaljuje v pot. Jaz sem rekel tudi, da greva gledati tudi skrite znamenitosti, se greva potem po obisku najvišjega vrha, se greva pa pogledati edini slap, ki teče na jadranskih otokih. Sprav, edini otok Krk ima v bistvu tudi potoke, edini jadranski otok, ki ima tudi tekočo sladko vodo, ima pa celo en slap, tako da se greva potem pogledati še ta slap. Curak. Ja, slap Curak, pa je da visok je 15 metrov in je ta kar skrita znamenitost otoka Krk. Štart na ta najvišji vrh je na prelazu med mestom Krk in pa Baško, se pravi na najvišjem cestnem predelu, na najvišjem delu glavne ceste, ki vodi iz Krka na Baško. So te kažji poti, te table, tako da potem je pa skozi lepo markiran. Evo, tako da lepo hodva proti soncu. Tam je pa izhodišče. Tukaj so zdaj prišla v bistvu peš do konca ceste in sva prišla na en čudovit razglednik. Gremo gor na razgledno točko. Tamle se lepo vidi reka, pa Učka. Tale mest mislim, da bo Crikvenica, potem pa že proti Velebitu. No, tale dolina tukaj spodaj, po tej dolini pa teče tale edini stalno tekoč potok na jadranskih otokih, ki se izteče v Staro Baško. Tamle nekje dol pa mora biti tudi ta skriti slap. Ja, midva se pa zdaj namenjena tlele proti soncu naprej na Obzovo. Tukaj so pa seveda gozdovi črnega bora. No, in to je pa bolezen, borova bolezen. To je pa borov zapredkar. To je gosenica, dela take zapredke. Tole verjetno poznate, vidite, tudi z avtoceste pri nas na Krasu je precej tega. No, to je borov zapredkar. Presenetljivo lepa notranjost otoka Krk. Res lepo, bi rekel, kraško polje z jezercem. V daljavi pa Velebit. Pa sva na vrhu Obzove, na najvišjem vrhu otoka Krk. Kup kamenja na vrhu. Evo, še znaka Obzova, 569 metrov. Videla sem pa šla
z te strani, da nazaj bova pa šla še čez tist vrh, veli vrh. Lepo vidimo trajekt, ki gre iz Cresa na Krk. Potem najvišji vrh Cresa, Sis, pa seveda Učka, mesto Krk. Potem tist je najvišji vrh otoka Lošin, tamle je otok Rab in pa severni Velebit. No pa tale Baščanska dolina, potok Vela Rika, ki ima ta znameniti slap. No, nad to Baščansko dolino, tale planotasta pokrajina, je pa ta znameniti Mesečev plato. Zdaj so pa prišla še na drugi osvojen vrh danes, Veli vrh, 542 metrov. Evo, to je prehojena pot. Tamle je Obzova. Evo, piše 35 minut. Do izhodišča imamo pa še 50 minut. Evo, Maja pa takole čilira. A uživaš? Ja, ful je toplo. Lovim vitamin C. Ja. Ja, res, noro toplo. Brez vetra. Evo, sva 13. decembra, pa takole v kratkah, brez vetra, okoli 15 stopinj. Res, pretoplo, no, pretoplo. Tudi super razgled na mesto Krk, pa tale otoček je tak prav fotogeničen. Sva na izhodišču za slap, kako se imenuje, Maja? Slap Curak na Veli Riki. Tako je, Potok je ja, Vela slap Rika. Curak, ja. Potok je pa Vela Rika. Ta dolina, ki so zdaj, je pa Baščanska vala. No, sva na cesti, ki povezuje, se pravi, Staro Baško z mestom Krk. Tukaj so parkirala, je v bistvu prostora za 2 avtomobila, evo, pred znakom 30. To je v bistvu 2 km pod prelazom, ko smo prej šla gor na najvišji vrh. Evo, tale hribovje gor je proti najvišjemu vrhu, Obzovi. No, zdaj gremo pa pogledat tale slap, edini slap na Jadranskih otokih. Zgleda zelo zanimiv. Bomo mogla spustiti nižji dol. To je taka skrita znamenitost otoka Krk. Zdaj sva pa nad slapom, ampak žal je ravno kar presušil zgleda, je to še vse mokro. Tam je lep tolmunček. Predstavljam vam kotiček, kjer izvira edina sladka voda na Jadranskih otokih. Stalni izvir Vela Rika na otoku Krk. Slapišče Vele Rike, ki, evo, vidite, teče, takrat, ko teče, šlo po 2 pramenih. Ne boste verjeli, tolmun sladke vode na otoku Krk. Edini tak na vseh Jadranskih otokih. To je tolmunček Vela Rika na otoku Krk. Evo, in pa slap Vela Rika, ki sedaj pač suh, ampak par dni nazaj je pa padal. Kot pa slišite avtomobile, je to čist zraven ceste, tik ob cesti iz mesta Krk do Baške. Lepo pozdravljeni v drugem dnevu otoka Krk. Zdaj se pa z Majo nahajava v mestu Baška, oziroma čist na konc Baške, to je pa v Buncu Luki. Evo, čist pri morju, tukaj sva parkirala. Danes se gremo pa pogledat spet nekaj edinstvenega, in sicer Kanjon Vrženica. kanjon Vrženica, ja, tako. To je pa en tak zanimiv kanjon, ki se začne tamle pri morju. Zdaj greva v bistvu po obali, 2 km, tako je taka v bistvu pot po obali. Potem pa zavijala levo in bo šla takole gor, pa tlele nazaj spet do izhodišča. Evo, da vam samo pokažem, prav Velebit in pa otok Prvič. In pa seveda okolica Baške. Kakšen čudovit zalivček
ob poti proti Vrženici. Prav, zdaj imamo približno 2 km oziroma še dober kilometer takole ob morju. Kje pa zavila gor v kanjon. No, to je pa plaža Mali raj. Čudovita. Tam v daljavi pa Baška. Kakšna zanimiva pot po pečinah. Evo, tam v zadnju pa cerkvica svetega Ivana. Evo, in pa naprej. Noro. Evo, top decembrsko vreme. Temperature pa bolj septembrske ali oktobrske. Taki skriti kotički na Krku. Evo, to je pa plaža samo za dva. Lepi borovci. Čudovit zalivček. Tukaj pa zdaj zapuščava morje, morsko obalo in se podajava v notranjost kanjona Vrženica. Evo tukaj, kanjon Vrženica, 2,2 km. Potem bo pa naredila krožno in bo prišla tukaj ven Buncoluka. Tukaj voda teče seveda res samo po kakšnem hudem deževju. Drugače tole večino leta suha struga. Maja, ko me čakaš kanjon? Plezarijo. Ja, pa je, da je na nepar mestih tudi kar druga stopna plezanja, ampak to je čist kratek odsek, par metrov. Tako da gremo. Prišla sva do prvega težjega prehoda v kanjonu Vrženica, ampak tale za Naja ni bil še ovira. Pa tak, evo, zanimiv. Ni raven kanjon, no, ampak je pa kar taka strma dolina. Evo, zelo zanimiv, tak mini kanjon Vrženica. No, evo, celo kakšna mlakužica se najde. Pa taka trda kamnina, super. Hop. Senca. No, tole pa zdaj zna biti najožji del kanjončka Vrženica. Spet kot vidite, ni žive duše, sama, popolnoma sama. Temperature top, pa markirana pot skozi Vrženico. Pa obrat, pa na drugo stran. Takole je pogled nazaj proti morju. Evo, tukaj pa zdaj spet prihajava v en bolj zanimiv del, da vidimo, kaj za ovinkam. Ja, dvojni ovinek. Pa spet malo razširitev, pa tam lepo še enkrat zoženje. Spet en lažji plezalni del, kot kaže. Evo, ja. No, da vidimo Majo, kako se tole lotila. Te smo pa zdaj kar med stenami. Prišla sva do konca kanjona Vrženica. Tukaj se sicer še mehko nadaljuje, samo poti ni več, tudi več tako globoka. No, zdaj pa lepo v krožni poti nazaj do Buncoluke. Čeprav še 2 km 400 metrov. Tale pot gre pa naprej do zaliva Mala in Velika Luka. To je pa zdaj še pogled na Baščanski zaliv. Evo, tamle mesto Baška, cerkev svetega Ivana, otok Prvič in Velebit. S takim čudovitim razgledom zaključujeva dvodnevno potepanje po decembrskem, ampak bi rekel
po temperaturah pa v oktobrskem Krku. Evo, kot vidite, vreme neverjetno lepo in toplo. Kako je bilo, Maja, kako se ti je zdelo? Odlično, super, rada imam morje po zimi. Ja, Gužve ni. tako. Glede na to, da je Krk poln polet, je zdaj res prazen. Prava milina, Res res. super. Cene mnogo nižje, Ja. tako da res se splača. Na morje se hodi po zimi. Točno tako. Če vam je bil tale video iz Krka všeč, se naročite na YouTube kanal Raj na zemlji. Poglejte na Facebook, Raj na zemlji, poglejte Tako. na Instagram, objavljajte v skupino Raj na zemlji, bova Tako. zelo vesela vsake objave. Tudi vesela bova, če se včlanite, oziroma če se pridružite skupini. tako kanalu, kot tudi Facebook skupini in pa seveda tudi Instagramu. Ne. Pa se majte. Dio.